Okay. Let me tell you the story of that guy. First you loved, then you promised, was losing control, crazy night, intense sex. Now, living my own life, got you out of my head. Glede na to, kar pač mesto samo ponuja, skušamo vključiti najbolj zanimive točke mesta, najbolj zanimive turistične točke, kakšne kulturno-zgodovinske posebnosti, naravne znamenitosti in podobno, tako da se to razlikuje od mesta do mesta. Ne. Navadno so na voljo tri trase. Zagotovo vsaj dve, se pravi ena krajša, srednja in pa daljša, tako da se lahko udeleženci v bistvu znotraj same trase odločijo glede na fizično sposobnost, ali bodo nadaljevali pot ali pa se bodo vrnili v cilj. Naša ekipa, ki spada med najbolj talentirane ekipe, se imenuje Psihiči. Psihiči, zakaj tako ime? Ker delamo v Neuroparku, to je ena ustanova, kjer se ukvarjamo tudi s pomočjo ljudi, ki imajo probleme v duševnem zdravju. In pri tem se nam nabere dosti plan, pod A, odvečne energije, pod B, rabimo dosti fizične aktivnosti, da to delo kvalitetneje opravljamo. Ovir je ogromno, ampak jih pravzaprav obidemo z lahkoto. Tako da, ja. Mogoče, kjera vam je bila najtežja, pa katera najlažja? Najtežja je bila ta z žajfo na koncu. Aha. Ja, ta milnica, ne, spuščanje po platno z milnico, ta je bila najtežja. Trasa na voljo, najkrajša meri 8 km, srednja trasa, ki pelje potem še na piramido, meri 13 km, najdaljša pa celih 19, kar je v bistvu od vseh urbanih gladiatorjev tudi rekord, je v bistvu najdaljša trasa in pa teče vse do Drava centra, pa potem nazaj čez Kalvarijo, piramido in proti cilju. Ovire so razporejene pravzaprav po celi trasi, najdaljša jih ima tam med 40 in 50 ovir, ki so pa zelo raznolike. Ne? Od takih, ko so mogoče malo bolj zabavne, pa mogoče na prvi pogled enostavnejše, recimo skakanje v vrečah, prevračanje kakšnih gum ali kaj podobnega, metanje stulic, do malce težjih, ki pač take stvari terjajo tudi pomoč ekipe, zato pa je to pravzaprav ekipna zadeva. Ne?
prijavljenih je bilo 650 udeležencev, zdaj nekaj je bilo še danes novih prijav, tako da glede na količino še, čisto vseh nismo uspeli prešteti. Je pa kar udeležba velika, dogodek postaja vedno bolj priljubljen, kar smo seveda zelo veseli, pa si želimo, da postane še bolj prepoznaven. Ne? Ovire, navajeni smo na hujše, moram reči kot prvo. Bilo je neka voda, je bila neko puzanje, ne, ki nas je spomnilo na stare vojaške dni malo, ampak bilo je malo prekratko, tega smo vajeni tako malo bolj nadolgo. Ne. To je tako, včasih smo rekli, dok si ti guzijo, jaz sem puzijo, a sad ja puzim, pa ti guziš.